jouw leeskinder. Menilo je sto let in ook njene narodu se nas niha zmaga v vojni. Pred dvema letoma so moj oče in pripadniki našega plemena odpotovali v zemljsko kraljevstvo, da bi ga pomagali obraniti pred ognjenimi vojščaki. Z bratom od takrat skrbiva za naše pleme. Nekateri verjamejo, da se avatar ni nikoli ponovno rodil kot krotilec vetra in da je krog pretrgan. Jaz pa nisem izgubila upanja. Še zdaj verjamem, da se bo avatar vrnil in rešil svet. Avatar, legenda End. Prva knjiga, voda. Fant v ledeni gori.